Evropski parlament letos že 9. leto zapored podeljuje filmsko nagrado Lux. V ožjem izboru so tokrat filmi Sredozemlje, Mustang in Učna ura, ki so v sklopu filmskih dnevov Lux na ogled tudi v Izoli, Celju, Domžalah in Ljubljani, tokrat prvič v sklopu 26. Ljubljanskega filmskega festivala LIFE. Projekciji filma Sredozemlje, ki pripoveduje zgodbo afriških migrantov na italijanskem jugu, je sledila okrogla miza, v ospredju so bile zlasti osebne zgodbe. Film mislim, da je dober, ker bo približal in dal boljše informacije naše občinstva in tudi evropske občinstva o vzroki za begunce in njihovi želji. Film je izjemno močen, je res izjemno čustven, prikazuje to realnost, ne samo te hude bitke ljudi, ki so prisiljeni, da zapustijo svoj dom in se podajo neko precej negotovo pot, Afričane z nekimi sanjami in pridejo potem na evropska tla, kjer se pojavijo dejansko novi problemi. Film, ki smo ga gledali, mi je zelo všeč. Gledam pa tako, a ne, da ga primerjam svojo begunsko izkušnjo, tako da v bistvu to, kar se zdaj dogaja tem ljudem iz Sirije, Afganistana, Iraka in v bistvu recimo z mojo domovino, z Bosno, ni primerjavanje. Takrat, ko sem jaz prišla pred 23 leti v Slovenijo, so bile, mislim, moje begunske izkušnje so čist drugačne. Ne? Mi smo v bistvu bili evakuirani z avtobusi, smo šli v prvo varno državo, sosednjo Hrvaško, potem pa spet z busi ali pa z vlaki v Slovenijo. Kar sem gledala film Sredozemlje, ki se me je precej dotaknil. Zelo aktualen, zraven pa, da bi rekla, ne moreč, ampak kaže realno stanje, kot ga morajo ti begunci prestati in potem kako se prebijajo. Nagrado Lux Evropski parlament spodbuja predvajanje evropskih filmov in razpravo o pomembnih družbenih vprašanjih. Zmagovalca izglasuje evropske poslanke in poslanci, svoj najljubši film pa izbere tudi občinstvo.